Sem Andreja, po poklicu sem bolničarka negovalka. Sem Aljana, po poklicu sem medicinska sestra. Sem Mojca, reševalka in osebno sem se odločila za ležišče Dormeo. Moje ime je Matic Herceg, sem član prostovoljnega gasilskega društva Zbilje in moje ležišče je Dormeo. Iskali smo ljudi z zahtevnimi poklici, ki nujno potrebujejo dober spanec. In na nas so se obrnili ljudje z izjemnimi zgodbami. Glede na to, da sem prostovoljni gasilec, če imamo kakšno intervencijo ob 3 zjutraj, se moram priti domov in konkretno naspati. Sem tudi športnik, tako da moje telo izredno potrebuje konkretno dober spanec, da je telo za drugi dan spočital za nove napore. Tako da tudi, če sem mlad, izredno potrebujem kvaliteten in dober spanec. Ker je moje delo stresno in včasih tudi naporno, moram biti pri svojem delu zbrana in naspana. Ko sem prvič legla na Dormeo, se mi je zdelo wow. Ležišče 4:1 je za me osebno super, zato ker si lahko prilagodiš ležišče, ali je manj trdo, ali je bolj trdo in pa če si nastaviš, kak ti paše. Tebi paše? Meni paše je tako manj trdo. Ležišče Dormeo nudi vso oporo, preleže se hrbtenici, omogoča nam sprostitveni položaj, da se telo lahko spet regenerira. Ležišče Dormeo za mojo hrbtenico in za mene bistveno zdravilo. Tokrat vam ob vsakem nakupu ležišča podarimo tudi posebno darilo. Dvojno oddajo Dormeo Perfect Sleep v vrednosti 90 €. Pokličite in naročite zdaj in ne zamudite te izjemne ponudbe. Za več informacij obiščite www.dormeo.net ali pa nas obiščite v naših trgovinah po Sloveniji ali trgovinah naših veleprodajnih partnerjev.